Do zdaj nismo imeli priložnost poslanke in poslanci slišati, kaj strokovnjaki mislijo o teh vprašanjih in kaj misli druga zainteresirana javnost. Ne? Želeli smo to slišati prej, preden bomo odločali o dopolnilih. Koalicija pa se je odločila najprej preprečiti možnost, da bi še popravljali določene člene, bo pa kljub temu povabila to strokovno javnost kasneje, zato da se jim bo verjetno v brk lahko smejala. No, imeli smo tudi razpravo, oziroma ste jo vi imeli o tem, kdaj sploh naj bi se izvedla ta mnenja, ker se ne ve še za datum, kdaj vi predvidevate, da se bo to izvedlo? Ja, mi smo predlagali, da vsekakor prej, preden bomo mi, na primer, se že odločili, da bomo za zasebne šole namenjali 100% sredstev in bomo na ta način elitne katoliške šole ustanavljali v državi. Nam se je zdelo, da to lahko opravimo kmalu, vendar pa naš temeljni pogoj je bil prej, preden bomo odločili o stvareh. Ker to, da mi bo nekdo mnenje svojo strokovno stališče obrazložil potem, ko sem sam že odločil, mi lahko fabricira samo slabo vest. Svoje odločitve pa ne morem več popraviti. Ne? Vi se verjetno kot bivši minister spoznate na to področje, pa me sam zanima, če bi lahko na kratko za konec povedali, kakšne so temeljne slabosti predlaganega zakona, ki ni šel skozi javno mnenje oziroma skozi razširitev? No, dva zakona sta sicer, v teh dveh je par slabosti. Ena je že omenjeno 100% financiranje zasebnih šol, ko bomo temu dodali še 20% ustanovitelja in še tisto, kar bo dodali starši, bomo dobili elitne šole, samo nekega konkretnega profila. Druga slabost je to, da poskušajo vrtce, šole in ne vem kaj se pač še strpati v neke velike centre, kjer bo vse nepregledno, kjer ne bo osebnega stika. Tretja je ta, da se zmanjšuje delež izbirnih predmetov, tistega, za kar se otroci lahko v šoli sami odločijo in kar vsem naložijo, tudi tistimi desetini, ki so vraž praktično že prvi tuji jezik, še to, da mora obvezno se naučiti še drugega in tako naprej. Teh slabosti je dosti, ampak pomembno je, da bi sprememb v šolah ne smeli delati na ta način, da se o tem predtem strokovno pač ne uskladi.